Pozdravljeni! Moldavija je srečna dežela. Slovenci so si na vzhodu izborili svoj prvi nastop na evropskem prvenstvu. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Derbi na vrhu, ki je odločal o prvem mestu, po rednem delu se je zaključil brez zmagovalca. Siliko je izenačil v zadnjih sekundah. Dobovec pa je ohranil prednost na lestvici. Padla je tudi odločitev na dnu razpredelnice. Mlinše se poslavljajo in odhajajo v drugo ligo. Sevnica pa se bo morala podati v dodatne kvalifikacije. Medtem ko sta četrtfinalna para Meteorplast Dobrepolje in Oplast Bronx. Pomudili se bomo tudi v Moldaviji. Največji uspeh generacije je zabeležila naša reprezentanca v 19, ki si je izborila nastop na evropskem prvenstvu. Pogledali pa si bomo še lige mlajših. Pri Meteorplastu so prišli do brona v selekciji v 13 in v svojo vitrino dodali še eno lovoriko. Začnimo pa v Zagorju. Zadnji klic za Mlinše, usode pa niso imeli v svojih rokah. Meteorplasta na predhodnih štirih tekmah niso uspeli premagati. Poglejmo si, kako je šlo tokrat. Najprej bi čestitil naši ekip pa na zmagi, gostujoči ekip na fair pa pošteni borbi, predvsem pošteni, bom rekel, na tem mestu. Žal nam rezultati na drugih tekmi niso šli na roke, tako da sezono končujemo na zadnjem mestu.
Ja, težko je kaj pametnega povedati v tej situaciji. Je pa dejstvo, pač zgleda, da si nismo zaslužili. Jaz verjamem še vedno, da smo sposobni igrati prvo SFL. Oziroma, ne, da smo jo sam sposobni igrati, mešati štrene, tudi kje bolj pri sredini, ampak pri nas je šlo že od prvega kola vse narobe. Od poškod do tega, da ne znamo zadržati rezultata. Imeli smo, ne vem, 10-krat smo polčas vodili, na koncu smo dobili pa iz tistih tekem 4 točke. Žal, to je premal. Ja, za naprej, ne. Nač, treba je zdaj glave skup dati, se usjediti, pa videti, kaj tole pomeni. Ni konc sveta, mi delamo naprej. Mlajše selekcije imamo na top nivoji, tako da jaz verjamem, da nas čaka svetla prihodnost. Pravijo pa, da je včas treba en korak nazaj narediti, da bomo naredili 2 ali pa 3 naprej. Dobovec in Siliko sta si že pred časom izborila nekaj počitka pred končnico. Kot prvo in drugo uvrščena ekipa se bojem za naslov priključita v polfinalu. Pri Dobovcu so na tekmo prišli brez čujca, v zadnjem trenutku pa je belo zastavo dvignil še Matošević, pri Siliku pa niso računali na usluge Janeža. Tekma je bila pestra, hitro je Siliko izkoristil 5 prekrškov, kar je bila voda na mlin za Čeha, ki je še enkrat dokazal, kako vrhunski izvajalec strelov z 10 metrov je. Slovenski reprezentant je na to prijel drugi rumeni karton in predčasno končal tekmo. Dobovec pa je prišel še do 10-metrovke. Znova se je tresla mreža, tokrat po zaslugi cesarca. V drugem delu je moral Siliko bolj tvegati. Cjuha je v 24 minuti znižal prednost, potem pa še en gol v mreži Pečka, povsem v izdihljajih srečanja. Z vrhunskim volejem je rezultat 2-2 postavil vesel. Dobovec je po rednem delu končal na prvem mestu, Siliko pa drugem. Ja, sigurno, če pogledamo redni del, se vse je prišlo do to ena tekme, ki je odločila do prve mesto. Dve najboljše ekipe trenutno Slovenije. Mi smo bili zelo oslabljeni, ni bilo veke, ni bilo čujuta. V 12 minuti so Čeh dobro rdeč karton, tako da smo zgarali do konca svaka čas vsem soigralcem. Tak se bori za klubske barve in mislim, da smo na konci zasluženo iztržili točko in osvojili prvo mesto. Kaj to pomeni, da ste že tako oslabljeni premagali vrhniko, da ste močnejši? Ne, jaz mislim, da na papirju smo mogoče kvalitetnejši, ampak vseeno ekipa vrhnika je pokazala, da bo pravi konkurent letos. Verjetno bomo se srečali spet v finalu, če bomo mi naredili svoje, pa oni svoje. Tako da to je napoved za odlično finale, tako da vabim tudi naprej, da prije toliko število gledalcev v dvorane. Igra se lep futsal, tako da vsaka čast in Siliku in nam. No. Koliko smo prvi počest odigrali, mi smo zaslužili, da premagamo Dobovec in v bistvu je bilo to premal. Če pogledamo oba počest, je bilo premal. Moram reči, da če jih želiš premagati, moš veliko več pokazati. Prvi počest je bil preveč katastrofalen z naše strani, tudi taka ekipa kot Dobovec izkoristi. Spretno je to izkoristila vsako našo neumnost, napako, kaznovala in potem, ko vodi 1-2 nič, težko se vrneš v igro. Nekako nam je uspelo drug počest igrati bolje. Ne bom rekel vzpostaviti ravnotežje, celo malo boljše smo bili, čeprav se Dobovec povleko nazaj, ampak nismo bili toliko dobri, da bi lahko dosegli več kot 2 gola danes. Kaj to pomeni, da niste uspeli tako oslabljenega Dobovca premagati? Ja, tudi to je, recimo, če pogledamo, koliko igralcev jim je manjkalo, pa jih nismo spet premagali. Verjetno je nek pokazatelj, da še nismo, vsaj danes nismo še dorasli, da jih premagamo, ampak jaz verjamem, da Dobovec je dobro tekmo odigral, sigurno je dobro tekmo odigral in mi pa nismo tako dobro tekmo odigrali. Če želimo kaj reči, res moramo več pokazati, če želimo premagati Dobovec, tako bom rekel. Moram pa pohvaliti, tekma je bila dobra, mislim, da je publika uživala in moram reči, da ponavadi sodnike noben ne omenja, jaz ti bom danes omenil in mu povedal, da ni lahko tako tekmo soditi in ona dva sta. Mogoče se nekateri ne bojo strinjali, ampak moje mnenje, da sta zelo, zelo dobro tekmo odpiskala, imela pod kontrolo celo tekmo in
to takve tekme teško piskati, tako vam rekao. Zelo, zelo teške tekme. Tako da čestitam im i najdalje delujete tako. Sevnica je imela usodo v svojih rokah. Jasno je bilo, da se ne bo izognila dodatnim kvalifikacijam. Z remijem ali pa porazom proti Bronxu pa bi tvegala pekel druge lige. Primorci na drugi strani so že vedeli, da v četrtfinalu igrajo z Oplastom, s četrtim mestom pa bi imeli prednost domačega terena. Gostje so bolje odprli tekmo. Tušar je popeljal Bronxe do prednosti, ki pa je zelo hitro skopnela. Preobrat je začel režirati Podlesnik. Ko pa je drobne zadev z prostega strela, Sevnica ni več izgubila nadzor nad potekom obračuna. V prvem polčasu sta žogo v gol pospravila še Pirc in Martič. V peti minuti nadaljevanja je Martič izvrstno našel prazen prostor, kamor je utekel drobne. Kapetan Sevnice pa je mojstrsko dvignil žogo za svoj 188. gol v prvoligaški konkurenci. Bronx ni imel niti sreče. V 26. minuti se je žoga odbila od Marolta za 6-1. Bronxu se je obetal visok poraz. Ni bilo verjeti, da bi Primorci lahko prišli do preobrata, a so poskusili vsaj nekoliko ublažiti razliko. Uspešen je bil Stanišić. Martiču bomo pripisali 7. gol Sevnice, Staniču pa zakončnih 7-3. Po treh zaporednih porazih na medsebojnih tekmah je Sevnica prekinila negativen niz z Bronxi. Pa mislim, da smo mogoče malo živčen začeli, ker smo vedeli, kaj nam ta tekma prinaša. Sicer smo se pol hitro pobrali, sem zdi, smo v brambi res korektno odigrali, dali smo svoje priložnosti in mislim, da smo zelo zasluženo zmagali nas. Dodatne kvalifikacije, Ajdovščina, že v petek na gostujočo tekmo, Ajdovščina. Ja, treba je narediti dva dobra treninga, pa iti na polno. Pač smo boljši nasprotniki in pač je treba obstati v prvi ligi. Ja, sigurno zaslužena zmaga, pač najprej čestitke fantom, ki so res odigrali odgovorno. Čeprav smo hiter gol dobili, spet tako ponovnosti, ampak smo se zbrali. Verjetno smo si malo bolj želeli tudi kot Bronx, kljub temu, da se njim šlo za četrto mesto, ampak sigurno, ko se enkrat bori za obstanek, da še nekaj več od sebe, pač jaz sem vesel, da smo odigrali tako, ko smo, da so dobili tudi drugi, ki ne igrajo veliko, na koncu neke priložnosti. Tako da se pravim, zdaj se zbrati, še potrenirati v redu in se pripraviti na Ajdovščino. Sigurno ne bo lahko, ampak mi bomo sigurno pripravljeni in gremo, da obstanemo. Ja, sigurno. Mi smo z njim že igrali pokal, pač so dobili po 6 metrkah, ampak sigurno so oni zdaj malo drugačna ekipa, kot so bili. Mi sigurno smo. Po moje je dosti boljši, samo upam, da bo z Martičem vse uredi, da ni poškodba, ki je težje narave. In se pravim, gremo vsemi močmi, da si zagotovimo ta obstanek. Dobovec in Siliko sta se razšla brez zmagovalca z 2-2. 10 golov je padlo v Sevnici, 7 od tega v mrežo Bronxa. Lisice iz vidom dobre polja so odpravile Oplast z 2-0. Mniše pa so bile z 2-1 boljše od Meteorplast Šicbara. Končna lestvica rednega dela je takšna. Dobovec prvi s točko prednosti pred Silikom. Obe ekipi se končnici pridružita v polfinalu. Z tretjega mesta bo v play-off odšel Meteorplast Šicbar. Oplast in Bronx imata povsem enaki skupiček, a so Kobarici više, ker so boljši na medsebojnih obračunih. Najboljšo sezono v prvi ligi dobre polje zaključuje z 21 točkami. Sevnica pa je pred zadnja s 13. Mniše jih imajo 11. V četrtfinalu igrata Meteorplast Šicbar in pa dobre polje ter Oplast in Bronx. Mlinše gredo v drugo ligo, Sevnica pa v dodatne kvalifikacije. Rešilna bilka za ene. Krnc in gol! Kakšna situacija sedaj. In velika priložnost za druge.
A tule pa napaka in priložnosti imajo sedaj domači, ali bodo izkoristili. Ja, napako so vendarle izkoristili sebi v prid. Dodatne kvalifikacije za napredovanje in obstanek v obliki, kot jih poznamo danes, potekajo zadnjih 7 let. Predzadnja ekipa iz prve lige se pomeri proti drugovrščeni iz druge. Tokrat sta na vrsti Sevnica in Kiks. Tako Štajerci kot Primorci že poznajo dodatne kvalifikacije. Nazadnje si je Sevnica izborila obstanek leta 2021. Soočila se je z ekstremom, moštvo iz Sodražice pa ni bilo še pripravljeno na veliki met in modri so obstali med elito. Leta 2013 je bil sistem nekoliko drugačen. Sevnica je uprizorila epsko serijo proti Nazarju, igralo se je na 3 zmage. Štajerci so v ligi za obstanek, ki je potekala med leti 2006 in 2012, igrali 2-krat, tako da dobro poznajo stres, ki ga prinaša bitka pri dnu razpredelnice. Ajdovski Kiksi s play-offom in play-outom nimajo dobrih izkušenj. Leta 2016 jih je v drugo ligo poslal današnji Siliko, ki je takrat nosil ime še za vas. Predtem so v ligi za obstanek nastopali še leta 2012, v družbi Vuka, Nazari in Slovenskih Goric so potegnili krajšo in se poslovili od elite. Lani sta se za prvo ligo udarila Dobrepolje in Miklavž. Lisice, ki bodo letos prvič nastopile v končnici, so šele na povratni tekmi strle nasprotnike iz Štajerske. Statistika dodatnih kvalifikacij nam napoveduje izenačeno srečanje. V zadnjih 6 letih je 3-krat uspelo drugoligašu izločiti prvoligaša in 3-krat ravno nasprotno. Sevničani in Ajdovci so se v letošnji sezoni že srečali. Eden proti drugemu so igrali v pokalnem tekmovanju. Štajerci pa so klonili v mestu Burje po streljanju 6 metrov. Obe ekipi pa sta od takrat dvignili tempo. Ajdovci predvsem z novo okrepitvijo Džuzdanovičem, Sevničani pa s povratkom Martiča in Nečemra. Liga U13 je konec. Prvaki so postali člani ajdovskega Kiksa, pogledali pa si bomo, kdo je dobil bronasto odličje. Z prve tekme je Meteorplast imel lepo zalogo 10 golov naskoka proti Olimpiji. V Ljutomeru so s 2 goloma Križaniča takoj pokazali, v katero smer se bo odvijal obračun. V 7. minuti je bilo že 4-0. Kastelic je dosegel avtogol, Babič pa je postavil rezultat polčasa. V prvi minuti nadaljevanja so se gostje iz Ljubljane veselili prvega gola, vendar je spet na sceno stopila naveza Križanič-Babič. Prvi je dosegel še 2 zadetka in potrdil naziv najboljšega klubskega strelca v letošnji sezoni. V 30. minuti je bilo 7-1. Trije od zadnjih 4 golov pa so padli z 10 metrov. Jurčević je najprej mrežo zatresel iz igre, nato pa je bil uspešen še s prekinitve. V 37. minuti je gol dosegla Lana Kavaš, ki kot edino dekle igra pri Meteorplastu. Končnih 8-4 pa je delo Žuniča. V kategoriji U13 so torej najboljši 4 klubi Kiks, Bronx, Meteorplast in Olimpija. Sezono bi ocenil kot zelo uspešno. Malce so nam ponagale poškodbe pa bolezni, ampak tretji v državi zelo lep uspeh za ekipo, ki se sestavlja, ki smo Željkom vodila. To so zlati otroci in še enkrat kapo dol za borbo. Tudi vsem nasprotnikom hvala za vse borbe. Sezona je bila dolga, naporna. Včasih smo se tudi mogli voziti zelo dolgo. Boljše zmagati za tretjo, kot pa zgubiti v finalu. Zadovoljni smo zelo.
Zgodovinski uspeh za slovensko reprezentanco v Moldaviji, kjer so naši turnir štirih ekip začeli prav z domačini. 32 sekund je potreboval Čop, da je Slovence popeljal v vodstvo. Na to pa nasprotniki niti sami niso več dobro vedeli, odkot je padalo po njih. Kapetan Ruiz je silovito zadeval pod prečko v 52 sekundi. Član Medorplasta je bil razigran, še en evrogol je dosegel v drugem polčasu z močnim volejem z levo nogo. Med strelce ob visoki zmagi z 11-0 so se vpisali še Skrinjar, Žlindra, Gregorič in Kos. Na drugi tekmi smo igrali z glavnimi favoriti za napredovanje. Proti Poljski je Slovenija zaostajala, v izdihljajih pa je spet breme na svoja ramena prevzel Ruiz in prinesel težko prigarano točko. Vse se je odločalo v zadnjem krogu. Naš nasprotnik je bil Kazahstan pod taktirko Brazilca Kakaja, ki vodi tudi člansko reprezentanco. Kdo drug kot Alen Ruiz bi lahko bil strelec gola za vodstvo in zopet na mojsterski način. Čeprav se je Kazahstan dobro držal, so ga Slovenci počasi strli. Tako je gol za 3-0 dosegel Skrinjar, nato pa je bil znova čas za Ruisa. Vsoto vzhodnjaške ekipe je zapečatil mladi član Silika, ki je v prejšnjem prvenstvenem krogu dosegel svoj prvi gol v članski konkurenci. Le izjemno visoka zmaga Poljske proti Moldaviji bi preprečila slavje, kar pa se ni pripetilo in Slovenija si je priborila mesto med 8 najboljšimi v Evropi. V tretjem poskusu je torej Slovencem uspelo priti na zaključni turnir elite stare celine, ki bo potekal septembra v Poreču. Poleg gostiteljev Hrvatov bodo potencialni nasprotniki naših še Ukrajinci, Portugalci, Finci, Francozi ter Španci ali Italijani. V Ligi U19 se prvenstvo nadaljuje ta konec tedna. Smo v polfinalu, prvi par je Oplast Siliko Fortrade, drugi pa Futsal klub Trzin proti Ekstremu. V starostni kategoriji U15 pa imamo že znana finalista. Za zlato odličje se bosta potegovala Dobovec, ki je suvereno odpravil Ekstrem, ter Miklavš TBS-tim 24, ki je bil tudi na povratni tekmi prepričljivo boljši od slovenskih goric. V zaključku oddaje pa še v žensko ligo. Moštvo Košane je na povratni tekmi za bronasto odličje še enkrat premagalo Vrhniko in zaključilo uspešno sezono s 3. mestom in pokalnim naslovom. V finalu so le še korak do največjega pokala članice Celja. V seriji na 3 zmage so povedle z 2-0. Dobile pa so tekmo v spodnjem dupleku 4-3, čeprav so v 25. minuti zaostajale s 3-1. Prvo zaključno žogico imajo na sporedu 1. aprila pred domačo publiko. Več pa v prihodnji oddaji. Se vidimo!